sprejmete funkcijo župana? Sprejmem. Jaz to prisego sem prevzel veliko odgovornost za našo občino, ki ima ogromno odprtih projektov in ne vem, kako bo v nadaljnih korakih glede financ, kako bo država, koliko sredstev bo namenila občinam. Vodenje občine bo velik izziv, ki pa se ga bo lotil z vso odgovornostjo in vnemo, saj kot pravi, ima ob sebi sposobne posameznike. Brez tega ne bo možno v naslednjih letih delovati, če ne bomo enotni. In to je ključ do uspeha in to je tudi moja želja bila že v volilni kampanji, da se ne delimo. 18-članski občinski svet sestavlja 6 strank oziroma list. Največ 5 mandatov ima SLS. Občinski svet je dober, odprt, vse svetnike in svetnice poznamo, tako da jaz mislim, da pri delu večjih težav ne bo. Prva skrb so naši ljudje, naši kraji, naše skupne skrbi, osebne interese in osebne želje pa je treba v tem primeru dati v drugi plan. SDS, Lista skupaj za prihodnost in civilna iniciativa Glas ljudstva imajo po 3 svetnike. V prihodnost gledajo optimistično. Mislim, da je bila že gesta našega novega župana zelo lepa z kruhom, ki ga je razrezal za vse, da nam ga ne bo zmanjkalo. 2 svetnika je dobil SMC, po enega romska skupnost in NSI. Mislim, da bomo mogli postaviti en sistem prioritet, katerih projekti so najbolj pomembni, pa seveda brez racionalizacije ne bo šlo. Od položaja župana se je sinoči poslovil Franc Hudoklin, ponosen na doseženo v 20 letih. Jaz novo izvoljenemu županu čestitam, tudi svetnicam in svetnikom in želim, da bodo imeli zaupanje v volivke in volivce in da bodo dosegli v tem mandatu zastavljene cilje. Ki pa jih je zelo veliko.